Najprej smo se ogledovali par hiš po Ljubljani. Potem smo prišli do Sokrarne, kljub temu, da se nam je zdela najprej smešna opcija. Smo šli pol pogledat gor, pa smo ugotovili v bistvu, da zgodne nadstropja tega dela, ki ni bil prenavljen. Ne. Niso sploh tako uničena, kot se je zgledalo. Potem smo tam se odločili, okay, da bo to to. Ne. Potem smo zasedli zgodne nadstropje Sokrarne. Po enem letu dobro smo zaradi raznih nesoglasnic za zadevo opustili, vmes je pa laufala, ne vem, imeli smo plat za vaje, ne, ker je par bendov vadil, predvsej tujcev je to tam prespali pri nas, nekljub temu, da so se najprej, se marsikdo, marsikdo se je zgražil na bajto, ne, nisem spraševal, zakaj cele bajte ne probamo zrihtati, tam to je bilo ogromno bajte, ne, nisem bilo niti to, da bi v bistvu, ja, ne. Šlo se za nekaj, kaj, 10 prostorov, recimo, no, to ne govorim po pamet. Ko smo jih preuredili pač v kuhno, sobe za živetne, v sobo plat za vaje, delavnico, take stvari. V Vilo Maros smo se vselili v bistvu po tem, ker sta noter že živela Nec pa Henrik. Vedeli smo, da je precej bajte prazne, posebej klet, pa to noter je bila totalna štala. Noter so bili še regali, arhiv tele elektrotehne. To je bilo, mislim, ogromen nasranje, potem so bile flaše s canjem, pa vsa živa svinarija, obleke, mislim, vse je bilo totalno. V kleti je bilo recimo toliko pizdarija, da najprej sploh not nismo. Potem smo to zadevo začeli pucati, tiste regale smo razstavljali, vse svinarijo ven, pa smeti, pa to in potem. Počasi smo se začeli vseljevati v bistvu na zraven. Zadeva je kako? Laufala je, laufala je. No, ne, delali smo vsi, zmenili smo se in smo vsi delali. Skoli smo imeli na obisko policaje, ne, to so bili redni težaki na tem lokalnem. Z svojimi izjavami, da pač bla, bla, da je to za njih prazna hiša, da v njej za njih noben ne živi, pa tudi če kdo živi, da bla, ne, se je šlo te gre. Na koncu, v bistvu, ko smo se preselili v Mlote, je bilo tam na začetku isto. Ne. Stalni obiski, stalno teženje. Ne. Do pizdarije, kaj bilo napravljeno. Ne mi svedeti posljednje glavo, ker me lično ne vera. Živa, ne paš mogo noter, ker se policija zapira vrata in paš mi spusti na mediju noter. Niste mi povedali obiska na meno, zakaj ste prišli sem. V Ribniški cesti v Ljubljani, ki ga že pol leta ilegalno naseljujejo tako imenovani skvoterji, skupina mladih, ki v neuporabljenih objektih živi in ustvarja, je pozno sinoči udrlo več policijskih patrulj. Ja, začel se je leta 2001, zima, takrat smo bili še v Vili Mari, našli smo ta plac, bilo mi zelo všeč, ker je bilo tako dost odprto, nikjer ni bilo nobenega, vrata so bila odprta, elektrika je delala, tako da smo se potem odločili, da bomo za novo leto tam. Bilo je zelo veliko ljudi iz vse Slovenije, v glavnem bilo je v redu, imeli smo koncert. Počasi so se ljudje začeli tja seliti, najprej sta tam živela dva, potem štirje. Potem nekje pomladi nas je bilo že 15, naredili smo kuhno. Potem nam je ta upravnik muzeja, ki je še zraven deloval, ne, nam je odprl vodo. Potem smo se z delavci kar dobro razumeli, videli so, da ne delamo nobenih problemov. No, tako da je v bistvu tist čas je bil najlepši, takrat smo delali veliko stvari, včasih smo odpirali sobe.
pač smo slišali, da bodo železnice zaprle ta prostor, oziroma da hočejo rušiti ta objekt. Ne? Takrat smo v bistvu to slišali preko delavcev, potem sem jaz tudi klicala, niso mi povedali nobenih konkretnih podatkov, rekli so pa, da bojo pač to porušili, zaradi tega, ker se pač firma privatizira, da morajo vse objekte prodati. No in potem smo pa pač 11.7. smo brez kakšnih predhodnih obvestil dobili varnostno službo G7 ob 7. zjutraj, oziroma še prej, mislim, da je bilo okrog 6. ki so pač čakali, da bomo šli ven, so rekli, da moramo pospraviti vse stvari. Niso hoteli slišati o tem, da smo mi pol leta tam živeli in ustvarjali. V začetku tedna smo že poročali o policijski raciji v zapuščeni stavbi, ki je sicer last Slovenskih železnic na Kurilniški ulici v Ljubljani. Danes zjutraj je bilo tam spet precej napeto, saj so prostore, v katerih bivajo člani avtonomne cone Molotov, obkolili varnostniki. Prišli pa so tudi gradbeniki, da bi stavbo porušili. Na nek način hotel povoziti ljudi in začeti rušiti objekt. Je pa še policija nas obvestila, da do zdaj nismo rušili javnega reda in miru in nas prosila, da to naredimo tudi v prihodnje. Mi smo zagotovili, da se ne bomo na noben način nasilno izražali in da bomo poskušali pa zaščititi objekt do tiska, ki je pa bomo dobiti zmeri. Ko smo se zbudili, ko so nas varnostniki zbudili tam noter, nas je ostalo okrog 10, ene par folka je šlo ven in je pol ostal na strehi z ostalimi podporniki, ki so bili v zuni. Sicer mi, ko smo bili noter, nismo v bistvu vedeli, kaj se dogaja čistočen od zuni, ne, in v bistvu se je nastala neka taka vse splošna zmeda noter, ne, v bistvu med nami pa med varnostniki, ki so stali skozi zraven in so se v bistvu vsak dan, mislim, ali pa vsako uro, vsaka stvar, ko se je nekaj zgodila, so se malo premikali naprej. Ne. Mi, ko smo bili noter, smo se pol, ne vem, skozi organizirali, da smo spali na hodniku, oziroma smo skozi več ali manj časa ostajali na hodniku, bilo nas je, ne vem, recimo 10, okrog 10 ljudi, sam med tem se je spreminjal, ne, in je šel ven, pol, ker sem se mu uspel noter pridati tudi tako čez okno ali pa kaj tazga. Ne vem, več ali manj smo se pripravljali na to, da bi se čim bolj sporazmerali s tem ljudmi, ki so bili v džoni, ne, da bi točno vedeli, kaj se dogaja, ker v bistvu mi, ko smo bili noter, ne, noben ni vedel, kaj v bistvu sploh je, koliko časa bomo not ostali, kaj se v bistvu dogaja z njim, kaj bo z nami se zgodil, ne? Gremo domov. Vi smo li primiti in jih domov. In bi reči, to službo ne bomo upravljali, ker ta služba ni poštena. Jaz sem od tako, vi mogli reči, to ne bomo upravljali, ker to ni pošteno. Daj nekaj snemati. Nismo vedeli, kaj pripravljali, ne? Zato smo se v bistvu tudi včasih malo skregali. In nekaj smo rabili, da biti počeli, ne? Ker je v bistvu po dveh dneh je ratov ful velik dolgčas, ne? Mislim, ker pač nimaš kaj za početi in v bistvu smo tam čepeli na onem hodniku.
In nismo imeli, mislim, nič tazga posebnega za delati, sam pa smo pa začeli, ne, v bistvu s tem, da smo začeli risati, kakšne igrce delati, pa ful je pomagali jih to, ne, ker se je zunaj začelo dogajanje, ne, in ker čim se je začelo zunaj dogajati, ne vem, od koncertov do gledališča, do vseh teh raznih aktivnosti, ki so bile v bistvu zunaj, in to nam ful noter pomagali, ne, zato, ker prvo kot prvo tudi ful preusmerali varnostnike, na to, kaj počnejo, ne. Pa mi smo imeli, recimo, lahko smo gledali znotar, pa poslušali koncert, pa ne vem, nekaj se dogaja. Služba G7 stoji pred našo avtonomno cono, ki je zaenkrat delno okupirana, a mi se ne damo. Evo, žrtve založenega sistema. Črna temna noč, o noč, o noč, ki vedno si, kadar ni dan. O noč, o noč, ojoj, ona pomoč. Varnostniki, ki so se vsak tog časa premikali, ne, ki smo imeli recimo mi sestank z ljudmi, ki so bili od zunji, ki smo se vsi v bistvu sredotočali na to, kaj se dogaja od zunji in se menali, ne, ali pa med tiskovno konferenco, ali tako zga, ne, so se v bistvu varnostniki premikali nonstop naprej. Ne. In v tem so v bistvu sobe ljudem zapirali, ne, niso ljudje več mogli nazaj v sobe, ne, v bistvu so ostali brez vseh svoje stvari, zaradi tega, ker si bil, ne vem, na oknu, in med tem so se pa varnostniki že za en meter premakrili in tvoja soba bi recimo ni nedosegljiva več tebi, ne. In v bistvu zaradi tega, ne, smo polno postavili brkane, da smo imeli vsaj do tistih sob, ker smo jih imeli prehod, ne, možnost dostopa, ne, pa seveda oni niso mogli ne not prehajati, ne, mi smo pa lahko še zmer not pa ven hodili, ker pač tega pa niso mogli preprečati. Tukaj seveda ne gre za neko prijaznost, tukaj ne gre za neke mirovniške cilje, tukaj ne gre za neke ideale, ampak gre za enostavno tisto, kar smo tudi mi večkrat na policijo prijavili, gre za vlom. Vemo, da je tudi v ustavi jasno zapisano, da je lastnina sveta stvar in da tisti, ki jo ima, jo pač ima in tisto, kar je moje, ne more biti tuje. Že na začetku, ko smo se mi odločili, da bomo ostali v hiši, so nam recimo po dveh, treh dneh preprečili dostop hrane in vode. Ne. S tem so nam s nami hoteli prisiliti do tega, da bi šli ven. Ne. Mislim, nam nikoli niso preprečevali izstopa ven iz hiše, ne, in to je bil namen. Ne. Oni so nam rekli, da imamo lahko vse stvari, lahko ven odnesemo in vse ni problema, ne, to nam nikoli niso preprečevali, ne, preprečevali se nam samo stanek noter, ne. In jih zaradi tega so nam pač preprečali hrano pa vodo, ne, in to bi se bilo tudi prišlo do rahlih provokacij. Prosim, če lahko dopustite not, da nese hrano in pijačo in vem, da se rado z našimi neodrejenimi. Ne morete not, kaj ne? Tisk je lačen, je trgovina, lahko gre ven, se ne kupi trgovini. Če nekdo ne uči? To pa sami veste. Ne, mislim preprosto, da poveste na nekaj. Imate našo firmo, imate železnice, pa se zmenite njihov objekt. Torej železnice ste naročili, danes pa se vam odmorite hrana in pijača. Jaz kakršnekoli prepovedi ne poznam in tudi ne vem, da bi kdorkoli prepovedal prinašanje hrane in vode. Železnica, po mojem mnenju, preveč gorobo in nehumano uveljavlja svoje sicer lastniške zakonite pravice. Kot kar G7 varuje objekt, se policija na naše klice na pomoč ni niti enkrat fizično odzvala. Mi te policije nismo videli tu, so navadno klicali pozneje in povedali, da nimajo kaj posredovati. Policije so vsakeč odzove na klice G7, ki sami izvajajo represijo na nas in je pred dvema dnevoma so poskušali nam ukrasti lesto, ki smo jo sami naredili, da lahko hodimo na streho in so poklicali policijo v nedeljo in prijavili, da je nekdo izvajal nasilje nad šefom G7. Grada, aha, opa, samo mečka, imamo telefon? Ja, sam ne vrečem. A to lezo vas? Poleg tega, da ne bomo še ni več, gre voda ven in noter, hrana. Želi, da bi se stopali oziroma lezali gore in dole. Današnji potek je sledil tako, da se okrog 8 prikažejo delavci, ki želijo zabiti vsa okna. Ker smo jim preprečili sprednje strani, so 2 ure zatem začeli zabijati zadnje strani in prišli do tu smo jih ustavili, ker smo povedali, da je tiskovna konferenca in da rabimo
pač odprta okna, da bodo ljudje lahko komunicirali z mediji. Gremo na okno, če mi je vanjte. Pa še desno, ej, vdrl si. V prostor. Pejte, gremo na kaze. Čuri! Pusti to, ali daj stran, ali pa pust. Od koga? A to temnico dela, kapitace. Ja, Hribar je rekel, da kar na temnico dela, ja. Da bi imel kamer. Katka, ne izjiva, dej. Daj, maknete se vas prosim. Katka, katka. Daj, ne botiti se na no. A je to bolje? Saj smo v bistvu tukaj dejansko neki ljudje, mladina, ki se angažira, ki je del te današnje družbe in ki so ustvarja to družbo, saj nismo ravnodušni, ampak smo angažirani, tukaj je zelo širok spektr. Odvetnika za nekaj časa, tako da smo potem kar lep cajt, mislim, da je na 2-3 mesece smo hodili na sodišče. No, na koncu smo naredili poravnavo, ker tako oni kot mi smo vedeli, da če se bo to na sodišču še vleklo, da bo to trajalo še par let. Tako da smo v poravnavi se potem zmenili, da bomo do 11.7. pač naslednje leto, da bomo lahko stali noter. Bilo je v redu, no, še tistih par mesecev, potem smo pa pač začeli naprej, ne. Ideja o zasedbi tiste hiše na Prijateljevi 26 je bila pač posledica dejstva, da smo mogli prejšnjo hišo, torej avtonomno cono Molotov, zapustiti. Ideja pri zasedbi hiše na Prijateljevi 26 je bila v bistvu narediti še en korak naprej v ustvarjanju pač avtonomnih prostorov. In tako je v bistvu nek kolektiv, ki je imel nekako dobro razčiščene ideje, predstave in vizije o tem, kako naj bi en tak avtonomni prostor izgledal, je pač naredilo ta plan in izvedlo to zasedbo te hiše na Prijateljevi junija 2003. Glavni namen hiše razdelimo v dva sklopa, torej prvi je torej življenjski prostor nekje 20 članskega kolektiva, torej lahko rečemo avtonomna skupnost, ki bi tam in je tudi tam živela. Na drugi strani pa seveda kljub temu, da je bil prostor majhen in mogoče neprimeren za nekatere dejavnosti, je pa torej drugi sklop te namena hiše pa bil torej program od socialno-političnega do, ne vem, kulturnega. In tako smo uredili tisti prostor zraven, kjer so se odvijala razna predavanja, videoprojekcije, na vrtu pač tudi razne delavnice, tudi za okoliške otroke. Plus tega pa torej je bil en zelo pomemben projekt v sami hiši, tako imenovani Infoshop, kjer bi pač
naredili prostor predvsem za knjižnico in distribucijo anarhističnega in ne, materiala, literature. Pri Avtonomni coni Galicije bi jaz še omenil, da je najpomen zelo zanimiv aspekt cele zasedbe, celega projekta bil ta, da smo že od samega začetka se zavedali, da mi prihajamo v neko skupnost, torej soseščino, ki že ima neke ustaljene svoje navade, mislim, predstavljen in tako naprej, in smo vedeli, da moramo v bistvu postati del te soseščine, tak, ki ga bojo, ne vem, vsi radi sprejeli in ki ne bo, ne vem, nezaželjena ali kakorkoli. To nam je kar precej uspelo, predvsem z navezovanjem stikov z sosedi. Temu je bila namenjena tudi tista otvoritvena zabava za sosede oziroma piknik. V tem smislu je zasedba bila zelo, zelo uspešna, predvsem na pretekle izkušnje, najbrž najboljša, kar se tega tiče. Mislim tudi, da tudi zaradi tega, ker smo imeli tudi mi že veliko izkušenj in smo približno vedeli, kako je potrebno nastopati. Torej, reakcija sosedov mislim, da je posledica našega odnosa in našega pristopa. Ne? Dejstvo je bilo to, da je hiša bila v lasti, mislim, da petih ali šestih dedičev, ki so se, ne vem, 15 let kregali na sodišču okoli tega, kakšen del bo kdo dobil. Hiša je bila seveda v tem času neuporabljena, zato smo jo tudi mi zasedali, ampak kljub vsemu, tako kot nam tudi ostale izkušnje govorijo, takrat, ko se hiša zasede oziroma ko jo začne nekdo uporabljati, se take, recimo, spori na sodišču hitro rešijo. Mi smo poskušali potem na osebni ravni vzpostaviti kontakt s temi lastniki, jim razložiti situacijo, ampak enostavno, oni so se nas želeli znebiti. Mi pa smo se tudi odločili, da bomo hišo zapustili. V tem trenutku je sigurno situacija najbrž malo žalostna. Gre pač najbrž dejansko za to, da smo v teh treh mesecih, kar smo delali in delovali na Avtonomni coni Galicija, izgubili ogromno energije, moči. Volje najbrž ne manjka, ampak enostavno potrebno bo najti koncept in idejo za novo zasedbo, ker mislim, da s to situacijo se ne moramo sprijazniti in vse preveč ljudi in skupin, ki nimajo svojih prostorov, tako da jaz mislim, da se bo to, tako kot se je do zdaj, nadaljevalo. Saying in her sleep, brother's got a date to keep, you can't hang around. Our house it has a crowd. There's always something happening and it's usually quite loud. Our mum, she's so house proud. Nothing ever slows her down and a mess is not allowed. So nas izbajte, pa smo se naselili v drugo. Ne morate se kar naseliti. Ja, se smo se zmerom. Kdo je vse tukaj? Daj to kamero pogasni tam. Če ne boste zapustili kraja, bomo uporabili silo in boste odstranjeni z kraja.
Smo se razumeli. No, sorry. Mi zdaj ne bomo nasilno vas izselili. Mi vas lahko odsilo odvedemo na postajo, ker je pač strejeno kaznivo dejanje. Na postajo boste privedeni, da opravimo razgovor in zberemo vsa potrebna obvestila v zvezi kaznivega dejanja. To je pa čist vse. Po končanem razgovoru boste... Kako ne mi vemo, da bodo stvari, kjer so? Vse stvari boste iz stavbe izselili. Ne moramo vse, ker je preveč stvari. Ne moramo jogi s sabo vzeti. Kam je tam? Ne vem, kam je boste. Neki prostori prazni, neizkoriščeni, uničeni, ne vem, kakorkoli, če jih lahko nekdo uporabljali za prostore za živeti, prostore za delati. Mislim, da se lahko opozarja na te problematiko, tako kot na problematiko, ne, privatne lastnine. Mislim, da je to zelo pomemben faktor delovanja v današnji družbi, ki je pač povsem zapečatena z situacijo, ki, v katero nas je pripeljal kapitalizem. Za mene pomeni tudi eden od alternativnih načinov življenja, pa tudi delovanja. Pač, da sam ustvarjaš si svoje življenje in svoje okolje, v kjer mu živiš. In da živiš sam, da ustvarjaš to, kar ti pač sede, da živiš koliko, kar ti sede. Zato ne obstane kot avtonomna cona, ampak slejko prej moramo prenesti mešavi, ne, policije. Probaš nekaj novega družbi pokazati. To je v bistvu zelo velik napredek, ne, da lahko recimo ne vem, nekih 10 ljudi, ki so prej živeli v normalnem sistemu, kjer je ponavadi omejeno to, da živiš v krogu svoje družine oziroma ne vem, v krogu pač parih ljudi, da potem lahko živiš brez konfliktov, v toleranci. Ja, sam svoj gospodar si in da se tudi naučiš pa živeti, ne, s svojimi prijatelji v dobrih in slabih časih. Ne, pa ta svoboda. I wanna see some justice.